kaj pa če ne bi bilo. Pa vendar, ravno skozi ta projekt ste močno razvili odnose z javnostmi. Ja, prav gotov. To je bila ena, seveda, ko sem rekel, težka preizkušnja. Zlasti v javnosti so bile različne interpretacije zgodbe. Mi je bilo zelo pomembno, da predstavimo tisto pravo, korektno stran, da naše lastnine ni bilo nezakonito, da je bilo tako, kot se gre, da so vsi dobili tisto, kar so lahko pričakovali, da je bilo zelo korektno, pošteno. Ali ste tudi že pred temi dogodki verjeli v vlogo odnosa z javnostmi oziroma službe odnosa z javnostmi? Ja, jaz bi rekel vsekakor. Jaz sem prišel na to mesto konec leta 92 in leta 94 je bila že tudi ustanovljen pravzaprav poseben oddelek, to se pravi v dobrem letu pa pol. Je bil ustanovljen že podelko, oziroma se je bila že zaposlena sodelovka, Laura Strauss je takrat prišla. In takrat še nismo bili v procesu. Ja, lastnina se je že dogajala, ampak ni bilo še konfliktno, takrat so se stvari začele, postavljale se so, kako bo. In kaj bi bilo vaše glavno sporočilo v odnosu do javnosti oziroma v odnosu do oblikovanja te službe in sodelovanja z njo znotraj podjetja? Ja, jaz moram reči, da za mladinsko knjigo mislim, da je to zelo pomembno, zlasti, ker mi poslujemo ali pa nagovarjamo direktno 100 tisoče naših kupcev. Zato mislim, da je pomembno, da nam javnost zaupa. Če pa želimo, da nam zaupa, seveda moramo pa z njo tudi primerno komunicirati. Z tega ste omenili besedo odgovornost. Pogosto se vas povezuje tudi z družbeno odgovornostjo. Namen našega delovanja ali pa našega življenja ni samo to, da preživimo, ampak kako preživimo. Ni pomembno samo, da ustvarjamo dobiček, ampak tudi kako ga ustvarjamo in za koga in za kakšno ceno. Zato na konc koncu moramo gledati pravzaprav naše delovanje v celoti. Zato je tudi naša družbena odgovornost, seveda kakšnem okolju želimo živeti, v kakšni družbi želimo živeti, kako se želimo razvijati, kako se hočemo počutiti varni ali sprejeti in seveda kako vsa družba lahko razvija svoje potenciale. Podjetje je samo en generator tudi tega, k temu lahko tudi prispeva. Če bi imel pred sabo samo cilj, ne vem, dobiček mislim, da je premalo. Mislim, da dobiček mora biti, vsaj po mojem mnenju, posledica, ne pa cilj. Dobrega delovanja. Ja. Inovativnost. Kaj koncept inovativnosti pomeni za mladinsko knjigo in kako ga razvijate? Seveda želimo in zavedamo se, da inovacije in spremembe so gonile razvoja. Ker vsa naša konkurenca dela isto, pa tudi, če ni naša neposredna konkurenca v naši panogi, ampak za naše kupce se borijo vse druge panoge, za prosti čas se borijo vsi drugi, in seveda moramo biti tudi mi inovativni, da se borimo tako za čas, ki ga nam ljudem dajo, za pozornost, ki ga dajo in ne nazadnje za denar, ki ga nam namenjajo. V vseh teh letih ste si zgradil zelo velik ugled v slovenski poslovni javnosti in me zanima, kakšno sporočilo bi lahko posredovali mladim nadobudnim menedžerjem in menedžerkam, ki si šele ustvarjajo svojo pot in svojo kariero in šele iščejo v resnici svoje vizije. No, najprej bi rekel, da za vse velja, da so pošteni do sebe in da so pošteni do svojega okolja. Ni bližnjic, ni kratkoročnih uspehov, ne da se zblefirati, ampak je treba biti na tleh, je treba dolgoročno ravnati, je treba sodelovati, je treba biti odprt za druge. Kot Kovi pravi, ne, ni največja vrednota, ni neodvisnost. Kot mi mislimo, če sem neodvisen, sem najboljši. V resnici je soodvisnost je največja vrednota in soodvisnost nam šele daje, odpira vrata, nam daje moč in tako naprej, eno z drugim. In to se pravi vključiva druge ljudi, sodelovati, deliti tudi z drugimi. Seveda pa biti ustrajen, učljiv, odprt, pa seveda tudi včasih, kako bi rekel, tudi skromen, potrpežljiv, včasih se zna tudi povedati. In
kaj se imeti en pozitiven pogled na življenje, pozitiven pogled na svet. Tudi, ki je hudo, bo boljše. Tudi, ni problema, ne, če padeš, ampak problem je, če ne ostaneš. Ne, moraš znati, tudi ostati. Ostajati. Pa seveda na konc koncev, ob vsem tem, moraš imeti pa še tudi malo sreče. Vse ni vedno v tvojih rokah. Moraš zaupati tudi višjim silam, tudi stvarem izven sebe. Odnosi z javnostmi v podjetjih ponavadi pridejo do izraza predvsem takrat, ko so podjetja v krizi. Pa vendar igrajo zelo pomembno vlogo tudi kot sestavni del zgodb po uspehu in razvoja. V času, ko jaz vodim odnose z javnostmi, bi lahko rekel, da je mogoče največja kriza bilo obdobje lastninjenja oziroma ko se je obdobje lastninilo. In dejansko se je tudi pri nas zgodil ta stereotip, da so šele takrat nekako zaživeli, dobili na pomenu torej odnosi z javnostmi. Uh-huh. Čeprav lahko rečem, da je in pred tem in po tem se veliko dogajalo na tem področju, da je bilo potrebno veliko narediti, najprej sploh spostaviti to službo, ljudi usposobiti za delo na tem področju, da smo potem se lahko lotili reševanja nekih težav, ki jih je recimo prinesla ta lastninska kriza v drugih rovih. Torej, v taki situaciji morate imeti podporo tako zaposlenih, vodij, kot seveda samega vodstva. Ja. Na kakšen način si to pridobite? Težko. Zelo težko je predvsem si pridobiti naklonjenost zaposlenih na nižjih nivojih. Zaradi tega, ker že zaradi same pozicioniranosti, ki imajo odnose z javnostmi, ne, to se pravi, mi smo neposredno pod vodstvom, mm-hmm. neposredno pod glavnim direktorjem. Mm-hmm. Ne, in že sama ta pozicija ti nekako, oziroma nekako vzbuja en strah pri zaposlenih, češ da ta oseba itak ni dovolj strokovna, itak je nekako nek prenašalec informacij vodstva, ne, to se pravi, da potem mi sami ne ustvarimo si nekega svojega mnenja, ampak samo prenašamo to, kar nam vodstvo naroči. V bistvu si mi prizadevamo biti drugače, kritični do vodstva ne, in poslušni do zaposlenih. To pozicijo je seveda zelo težko ustvariti. Ne. In jaz bi težko rekla, ali je to nam uspelo. Mislim, da ne dovolj, da je tukaj še veliko priložnosti, da bodo nam zaposleni verjeli. No, podjetje ima 1500 zaposlenih, založništvo 400 zaposlenih. To je veliko podjetje, za slovenske razmere seveda. Ali je bilo samo po sebi umevno, da obstaja samostojna služba za odnose z javnostmi? Ne, ni bilo. Ko sem jaz prišla v podjetje, so bili odnose z javnostmi integrirani v tržno komuniciranje. Skratka, ni se dajalo dovolj pomena tej dejavnosti, oziroma se je odnose z javnostjo nekako koristilo zgolj v neke kulturne namene. In to pa zato, ker imamo zelo prijazen proizvod, to se pravi knjiga. Knjiga sama po sebi ne deluje komercialno in so mediji do nje zelo naklonjeni. Kateri so bili ti ključni koraki v zadnjih 20 letih, ki so pripeljali do te dobre komunikacije Mladinske knjige z javnostmi?